Pa dva kasneje in evo sneg, dejansko ta prav sneg, bunde, mraz, veter, ampak ni nama hudega. Hiter po predstavitvi so dobila tale avto, kaj za nama. Andraž se je z njim že srečil, jaz sem zdaj prvič in tule je novi Tourneo Connect in sva na lokaciji, kjer sva s takim avtom že bila, ampak prejšnje generacije. Ja, tako da v bistvu se lepo povezuje vse skupaj. Zdaj pa tisti, ki ste gledali že predstavitev, ste po moje točno tega tudi v videu že videli. Jaz ga nisem sicer vozil, ampak je bil tam razstavljen. Zakaj? Zato, ker je pač res lep primer, lepo opremljen, ta prava barna kombinacija, meni je res všeč. Ena stvar, da razčistimo čisto na začetku, ja, tale Tourneo Connect je ful podoben Caddyju, ker se z njim pač deli platformo. In pač, ko smo bila ta avto spoznavala, so poruntala, da je to ful super ideja, ker so skupaj naredili res en dober avto. No, ampak spredaj je pa to še vedno čist tipičen in ta prav Ford. Ogromna maska za zajem zraka s temle satovjem, skromirano obrobo, tukaj spodaj pa najdemo pri paketu opreme Active tudi malo drugačne obrobe iz plastike in pa tak srebrn del tukaj spredaj. Tukaj noter so tudi integrirali LED meglenke, pa seveda polne LED luči z enim ful lepim LED podpisom. In če pa gledamo še zadnji del, vidimo, da je tale kar precej spremenjen. Tam imamo tale krom letvice, ko v bistvu ločuje šipo od spodnjega dela vrat. Na strani imamo v bistvu halogenske zadnje luči. Zgore je taka v bistvu linija, ki pač daje videz, kjede so v bistvu tudi gor nadaljuje, ampak niso. Spod je še tale sredinski napis Tourneo. Pa še malo nižji, se pravi, na spodnem delu odbijače še tista srebrna letvica, ki je značilna za paket opreme Active. Na stranskem profilu pa prva stvar, ki meni res močno pade v oči, je pa to, koliko so zatemnjena ta stranska stekla. Noter se praktično ne vidi. Potem pa seveda Active značilna platišča in pa spet obrobe čez celotno širino. Pa tudi ogledala so takole v kontrastno črni barvi. Evo pa tukaj imamo tole prvo označko Active, ki res pokaže, zakaj gre tukaj. Prsna vrata se odpirajo v bistvu na notranji strani kljuke, je tak hakelc. Preja so res na lahko, simpel in tudi sam potisk, pač ne rabiš veliko moči. So praktična, se pravi za ven pa noter na kakšnih manjših parkirnih mestih, ker ne morate vrat do konca odpriti. Sama odprtina je res ogromna in mislim, da če se prav spomnim, lahko daš tudi euro pa leta, če daš po tistih 80 cm spraviš noter, če nima sedežev. Sedežev je pač v serijski oziroma v normalni izvedbi 5, lahko pa dokupiš še 3 vrste sedežev in imate 7 sedežev. Poleg drsnih vrat so pa ful praktična tudi tale prtlažna vrata, ki se odprejo čist tako do vodoravnega položaja. In tole je v bistvu kaj ena bioklimatska pergola. Tukaj imate stekleno streho, pa še ta del in tukaj tudi dve LED lučki, ki lepo osvetlita to okolico, sploh po noč, če iščete kakšne stvari po prtlažniku ali pa tudi zunaj, pridejo zelo prav. Zdaj pa, v tem primeru gre za L2, se pravi za podaljšano izvedenko in tukaj noter je prostora toliko, da praktično boljšo od tega je lahko samo še kombi. Tukaj lahko, tako kaj že prej Primož omenil, pride še tretja vrsta, se pravi še dva sedeža. Lih tako jih lahko zberete seveda tudi pri L1 izvedenki, ampak zakaj ne bi imel kar take, če lahko. Tukaj pa stran najdemo 3 kabelčke za vrečke. Potem še ena ledica in pa še en priklop za 12 V, da lahko kakšno stvar tudi napolnete. Ogromno je tudi enih odlagalnih površin, tukaj imamo spravljen tudi tale rolo za zadnji del. Potem imamo pa spodaj še 4 točke za prives, tako da lahko kakšen tovor tudi malo bolj zavarujete, da ga ne razmetava po avtu. Ok, zdaj pa še notranje z tega mini kombija. Kot se spodobi, ima res ogromno prostora, se pravi, ni problema za kolena, za glave, tudi za, se pravi, tele stranske, tudi če so trije, ni mene panike. Ima tele praktične misce, če se kje lačen žen po pot, ali pa če se kje ustaviš, pa ni zunaj klub, sem pa misc, se lahko tako spomahaš. Za tale Active ima značilno oblazinjenje, mene je ful luštno s temi v bistvu kontrastnimi barvami v modri barvi.
sedeži so v bistvu nastavljivi tudi po naklonu, se pravi, tukaj se vidi, da sta tele dva ali ima bolj nazaj od tega. Ima tudi v bistvu zračnike in LED lučke za vse tri vrste, se pravi sprednja, drugo in tretja. Pa tako lepo na touch deluje. Ok, pa zakaj familija izbere tak mini kombi? Tudi zaradi odlagalnih površin, da lahko vse ti predale, pač tukaj res globoko se lahko zgubiš, da jih zapolneš. Vanj so tudi tele kljubce, to lahko kakšne jakne, bunde ali pa karkoli. Vse tako na simpel obesiš, pa pol tudi pozabiš, če slučajno ne zibe. Zdaj, za vse tiste, ki res iščete ta avto za družino, zadej imate dva Isofixa, pa še enega seveda na sovoznikovem sedežu, na voznikovem, ki pač ne najdete, ker ga ne rabite tam. Zdaj pa še ena stvar, ki sva je opazila čist tako zdaj med testom. Tale vrata, če jih samo lepo zapeljete do konca, se na soft close kar sama zaprejo. Zdaj pa je čas še za voznikov, pa seveda sovoznikov del. Tukaj pa z lahkoto rečemo, da Fordovim uporabnikom tale del pride še najmanj domač, zato ker tukaj je pa ogromno enih elementov iz Caddy-ja, ampak to ni nujno slabo. Tukaj imamo analogne števce z potovalnim računalnikom na sredini, imamo pa tudi na voljo za doplačilo oziroma par paketu Sport tudi serijsko digitalne merilnike. Vse skupaj pa se lepo povezuje pa s temle delom, ki je infotainment. Tukaj spodaj imamo na dotik občutljive kontrole za klimo in pa za glasnost radija. Ena stvar, ki me tukaj zmoti, je, da te zadeve spodaj niso osvetljene in po noč v bistvu lahko pa kar malo tavaš, pa se premakne kaj drugega, kar si mislil. Drugačno sploh zaslon je zelo odziven, tudi lep dizajn samega infotainmenta. Tukaj imamo tudi kontrole za ogrevana sedeža. Ima pa turnejo na voljo tudi pri zimskem paketu seveda ogrevan volan in to nastavljiv v treh stopnah, pa seveda še sprednje ogrevano vetrobransko steklo. Tukaj spodaj najdemo par tehle analognih tipk, ki v bistvu služijo bolj kot ene bližnice in se vam potem tukaj celoten meni odpre, da lažje prijete do tistih želenih nastavitev. Zdaj pa, če se pomaknemo tukaj spodaj, tri vtičnice, dve USB-C pa ena tale 12-voltna, tipka za zagon, pa spet nekaj odlagalnih površin, elektronska ročica avtomatskega menjalnika, pa seveda elektronska ročna, dva cup holderja, pa naslon za roko, ki se lepo prilagaja po dolžini in po višini. Zdaj pa ena stvar, ki jo lahko tukaj vidite, tale sovoznikov sedež se praktično podre čist takole do ravnega, kar pa je ful fajn, če rabite kakšno misco, za kakšno malco ali pa laptop. Druga stvar je pa ful praktična, da dobite ogromno, zelo dolgo odprtino, kamor lahko pa date tudi kakšne daljše predmete, da ne rabite imeti odprtih prtlažnih vrat, če prevažate kaj daljšega. Nasploh pa lahko rečem, da se v tej kabini počutim zelo fajn. Steklene površine vse okrog so ogromne in poskrbijo za res dobro preglednost, pa tudi veliko svetlobe gre noter, tako da imate mogoče občutek, da peljete mogoče malo manjši avto, kakor je v resnici, ker tale L2 podaljšana verzija je res kar ogromna. Za parkiranje seveda pomagajo parkirni senzor in pa tudi parkirna kamera. Na voljo imate celo tak malo širši pogled, tako da lahko res vidite vse, kar se skriva za vami. Pa seveda ogromno ene dodatne opreme. Moram izpostaviti, da je ta audio sistem oziroma sistem zvočnikov že v osnovi res dober. Potem seveda imamo ogromno enih pomagal od radarskega tempomata, lane assista, nadzor sprednega prometa, tako da lahko vas opozarja, če spregledate kakšnega pešca ali pa kolesarja, da ne pride do naleta. Nasploh je avto res dobro založen, pa seveda tudi na tej strani imamo malenkost drugačna stikala za luči in meglenke, tako da so v bistvu v vidnem polju in res hitro pridete do njih. Na tej strani pa v bistvu samo en par stikal za stekla, zato ker zadnja stekla se pa odpirajo navzven, tako da niso električna. Moram pa pohvaliti tudi velikost ogledal, ki pri takem avtu res prav pridejo, tako da lahko pogledate spodaj do zadnjega kolesa, pa ostane preglednost za nazaj res super. Ok, zdaj pa še glede motorne palete tega modela. Imamo na voljo bencinski pa dizelski agregat, se pravi bencinski 1,5-litrski EcoBoost motor, ki ga že vsi poznamo. S to razliko, da ima v bistvu sem 114 konjskih moči in pa še 2-litrski dizelski motor je 122 konjskimi močmi. Ja, to je to, kar je na voljo praktično. Je pa en bombonček pri tem modelu z eno novo, se pravi 4-kolesni pohon. Ta je na voljo sem pri dizelskem motorju, ampak sem z opcijo 6-stopenskega ročnega menjalnika. Mislim, da lahko oba rečeva, da so ful zadovoljna s samim udobjem oziroma sama vožnja. Res so ga dobro sprobala na različnih voznih podlagah, od makadama do asfalta.
In res dobro požira vse luknje, kar pač konec koncev tak avto tudi mora biti udoben, ker je pač družinski, nekaj še športen. Paket Active je v bistvu sem vizualni, sem šminka, tako da v bistvu nisem nič spremenil podvozja. Ampak kljub temu je avto res dobro našteven. Pa presenečen sem tudi v bistvu na zvočne izolacije, pa mogoče tudi na tem, da je v bistvu je motor ful pomaknen tak naprej. In se ga res kume, kaj sliš, je res tiha vožna. In vse pohvaljam, res. Tale najin testni je dizel z avtomatskim menjalnikom, kar pomeni, da nima štirikolesnega pohona. Poraba ima dobri 6 litrov, kar je za taka velikost in teža avta, super številka. Pa moram pohvaliti menjalnik, res je tako uglajen, meh, kot putrč bi rekel, Andraž. In to je samo še en razlog, zakaj se mi jo tako rada vračava na nanos s temi avti, zato ker enostavno razgledi so nori, sončni zahodi so nori, nasploh pač tukaj enih različnih kotičkov, ki jih po moje še nisva raziskala, da bova sigurno še kaj prepadala. Piha pa sploh in kul, ne, hor, da kde. Ne, to pa ne, se slište. To je to, to je Tourneo Connect, jaz upam, da z naslednjim Fordom, da bo tudi kaj več snaha, da proba makišno avto na mabel ekstra terenu. Ja, jaz se že veselim, ker vem, kaj bo, tako da upava zdaj res samo še na sneg in to je to, se vidimo v naslednjem.